Kjet Mile Falče, iz Miše Mitja. 100 000 pozdravov, moje ime je Mitja. V 10. epizodi po 17-dnevnem potovanju po Združenem kraljestvu sem se poslavil od otoka Louis ter se s trajektom in avtobusom odpravil iz Stornaveja v glavno mesto Highlandsov, Inverness. Zgodaj zjutraj sem se vstal ter se počasi peš odpravil do trajekta. Ponoči je kot kaže deževalo, zjutraj pa se je sonce poskušalo prikazati iz oblakov. Na sliki v ozadju vidimo trajekt, spredaj pa kip sledove žene. Sled je vrsta ribe. Kaj pa ta kip predstavlja? Zamisel o ženskah s Hebridov, ki tvorijo hrbtenico ribiške industrije, se morda zdi nenavadna glede na današnji način delovanja industrije. Toda skoraj 100 let, od leta 1850 do druge svetovne vojne, je bilo do 3000 otoških žensk zaposlenih v industriji kot sled dekleta. Ženske, ki jih spominja ta kip v pristanišču v Stornaveju, so delale lokalno, a so tudi spremljale ribe skozi poletno sezono in potovale v odročnejše kraje. Delo je bilo razmeroma donosno, čeprav so bile ženske, ki so delale, izpostavljene najhujšemu vremenu in pogoji so bili res težki. Ženske so si same izdelale povoje iz bombaža in embalaže, da bi svoje roke nekoliko zaščitile pred slanico, a ureznine in žulji so bili neizogibni. Ženske so bile zaposlene v skupinah po 3, pri čemer sta 2 dekleti obdelovali ribe in tretja, ki je pakirala v sode. Ženske iz Stornaveja so si pridobile velik sloves zaradi svoje izdelave v pristaniščih po vsej državi. Same so si morale poskrbeti za prevoz in namestitev, vendar to ni delovalo odvračilno. Industrija lovljenja sledov je oblikovalo sodobno mesto Stornavej, ki je bilo priznano kot glavno pristanišče sledov v Veliki Britaniji, če ne tudi v Evropi. Pristanišče je bilo v poletni sezoni polno do 1000 ribiških čolnov, kar je povzročilo potrojitev prebivalstva. Poslovil sem se od mesta Stornavej in otoka Louis, ter se odpravil s trajektom nazaj v vasico Alapul. Na trajektu sem si privoščil škotski zajtrk. S trajektom sem prispel v vasico Alapul. Po trajektu pa me je takoj čakal avtobus družbe Citylink za mesto Inverness. Na avtobusu sem si lahko ogledal pokrajino Highlandsov. Počasi smo se bližali mestu Inverness. Preden pridemo v Inverness, vam bom povedal eno zgodbo o 2 glasbenikih iz Tomnahuriha. Tomnahurih je škotski gelski izraz, ki ga lahko prevedemo kot hrib vil. Zgodba gre pa takole. Pred davnimi časi sta se 2 potujoča glasbenika z violino potepala po Highlandsih, da bi zaslužila nekaj denarja.
Kot mnogi umetniki ali glasbeniki vedo, da so ljudje pogosto uživali v njihovem delu, vendar zanj niso hoteli plačati. Do prihoda v Inverness sta glasbenika obiskala na desetine mest in vasi. Sreča ni bila na njihovi strani in bila sta skoraj brez denarja. Če ta večer ne bosta našla dobro plačanega nastopa, bosta spala na ulici. Igrala sta na odprtem in upala, da bosta pritegnila malo pozornosti. Prebivalci Invernessa niso bili navdušeni, razen enega starca. Starec je stal in jo opazoval z velikim nasmeškom na obrazu ter udarjal z nogo v tla v taktu. Na koncu je stopil do potrtih glasbenikov ter ju ogovoril. Starec je dejal, da išče izjemne glasbenike, ki bi igrali za izjemno skupino ljudi. Če bi bila zainteresirana, bi jima plačal 2-krat več, kot bi običajno. Tudi nahranil bi jo zastonj. Vse, kar sta morala storiti, je, da se srečajo na hribu Tomnahurih ob sončnem zahodu. To se sliši kot odličen predlog za mladeniča, a je mogoče prelepo, da bi bilo resnično? Glasbenika že več dnevov nista jedla, zato ni trajalo dolgo, da sta sprejela ponudbo. Ravno ko je sonce zahajalo, sta šla do Tomnahuriha, kjer jih je čakal starec. Pokazal jima je nenavadno odprtino na pobočju hriba, iz katere so se razlegali svetloba, toplina in zvok smeha. Glasbenika sta odšla v globine Tomnahuriha. Pred njima se je raztezala ogromna dvorana, polna ljudi, oblečenih v najlepša oblačila. Mize so bile polne hrane in pijače. Veseljaki so jo pozdravili in jima začelo glasno vzklikati. Iz želodcev glasbenikov se je zaslišalo glasno ropotanje, ki mu je v zadregi sledil še kašelj. Njihov vodnik jima je rekel, naj najprej uživata v hrani in pijači, preden začneta igrati. Ko sta bila sita, sta glasbenika uglasila svoja glasbila in napovedala prvo pesem. Zabava je bila divja, ples je trajal nekaj ur, vsi so se noro zabavali. Nista se spomnila, da bi že kdaj igrala tako dobro in da bi vedela, da zagotovo dobita svoje plačilo. A vsega dobrega je enkrat konec. Ko se je ples končal, je starec obema glasbenikoma plačal še več, kot je obljubil. Pospremil ju je iz Tomnahuriha ob zgodnji zori. Eden od dvojice se je obrnil, da bi vprašal, ali jih spet potrebujejo. Toda vrata so izginila. Moška počasi prikorakata v Inverness, utrujena od nočnega dela. A vse se je zdelo tako drugače. Čez noč so zrasle hiše, kjer sta bila prepričana, da so bila le polja. Nobene trgovine ali lokala nista prepoznala. Vsi ljudje so bili videti smešno oblečeni, čeprav so bili oni tisti, ki so šepetali in kazali na njuna oblačila. Cerkveni zvon je glasno zazvonil. Končno nekaj, kar sta prepoznala. Bila je nedelja, zato se je par odpravil naravnost v cerkev in se usedel zadaj. Upala sta, da jima bo tam bolj jasno, kot jima je trenutno. Duhovnik je začel pridigo, a takoj, ko je omenil Gospodovo ime, puf! Tomnahurihova glasbenika sta se sesula v prah. Vidite, pod hribom nista igrala za eno noč. V Tomnahurihu sta bila 100 let. Upam, da ste uživali v zgodbi s pomembno lekcijo, ki se jo morate naučiti. Če vam nekdo ponudi posel, ki je predober, da bi bil resničen, običajno tudi je. In avtobus me je pripeljal v Inverness. Pomeni ustje reke Ness in je mesto v škotskem višavju Highland.
in velja za glavno mesto le-tega. Je najsevernejše mesto v Združenem kraljestvu. Prebivalcev ima okoli 48.000. Inverness leži ob izlivu reke Ness, ki priteče iz bližnjega jezera Loch Ness in na jugozahodnem koncu Moray Firth. Pogled na staro mestno jedro. Kot za vse kraje na Škotskem ima vsako mesto oziroma naselje več cerkva. To je na primer Inverness Old High Church Hall. To je Inverness East Church of Scotland. Vsaka od teh cerkva ima zanimive barve vrat, kaj ne? Večina hiš ima še vedno starodavno podobo, tako da mestu da posebni pečat. Sprehodil sem se še po preostalem delu mesta. Desno na sliki je Old High Church. Kot smo že omenili, čez Inverness teče reka Ness. Čedalje bolj mi je bilo všeč to mesto. Sprehodil sem se po mostu Greg Street Bridge. Zgrajen je bil leta 1880. Na sliki na sredini vidimo še eno cerkev, Free North Church. S kovčkom sem se počasi sprehodil ob reki Ness. Na drugi strani reke sem opazil grad Inverness. Na mestu gradu je od leta 1057 stalo več gradov. Grad naj bi zgradil škotski Malcolm III. Prvi grad Inverness je leta 1307 delno uničil škotski kralj Robert I., ki je zravnal njegovo obzidje z zemljo. Donald MacDonald je leta 1410 vodil klanski napad na Inverness. Njegovega sina Aleksandra MacDonalda je leta 1428 na srečanje na grad povabil škotski kralj Jakob I. Tu je bil kralj odločen pokazati svojo moč in je usmrtil 3 poglavarje klanov ter zaprl več drugih, ki so kljubovali njegovi vladavini, vključno z Aleksandrom MacDonaldom. Aleksander se je kasneje istega leta podredil kralju Jakobu, vendar to klana MacDonald ni ustavilo pri vrnitvi in grad je bil napaden leta 1455, 1462 in 1491. Opazil sem, da je po mestu veliko skulptur škotskega goveda, vendar vsaka skulptura je poslikana drugače. Takoj, ko je bilo mogoče, sem svojo potovalko pustil pri prenočišču za naslednje 4 noči. Odločitev, da bo Inverness moja iztočna točka za nekaj dni, je bilo zaradi tega, da ne bom imel skrbi, kam pustiti potovalni kovček. Plus tega sem našel dokaj poceni namestitev blizu avtobusne in železniške postaje. Edini minus prenočišča je bil v tem, da ni bilo tako tople vode, ampak sem preživel. Nato sem brez prtljage lahko malo bolj z užitkom spoznaval še preostali del Invernessa. Ob poti sem opazil kip 3 milosti: zaupanja, upanja in usmiljenja. Ta vojni spomenik je posvečen vsem prebivalcem Invernessa, ki so med obema svetovnima vojnama zapustili svoje domove, da bi se borili za svojo državo. Je keltski križ iz rdečega peščenjaka,
ki ga je oblikoval John Hilton Gall. Ob sprehodu ob reki Nes sem se počutil tako domače. Nato me je pot vodila do otokov Nes. Otoki Nes so zbirka naravnih otokov, ki ležijo sredi reke Nes in so povezani z rečnimi bregovi in vse povprek s čudovitimi viktorijanskimi vrvmi. Le kratek sprehod stran od središča mesta Inverness je kraj naravnih lepot, kjer lahko zadihate, se razgibate ali samo opazujete, kako gre svet mimo. Lahko se sprehodite od enega konca otoka do drugega, tako da vstopite na eni strani reke in izstopite na drugi strani, ki se vije po poteh skozi mogočne visoke borovce in zrela drevesa. Pa se sprehodimo po tej čudoviti poti. Mene so otoki Nes zelo prevzeli. Nisem mogel verjeti, da je tako blizu centra mesta in tako blizu lahko človek zaide v naravo, stran od 4 sten in zidov. Če bi moral izbirati, v katerem mestu bi živel, bi zagotovo v Invernessu. Ni toliko prebivalcev in gužve, ter naravo imaš na dosegu roke. Za konec sem si privoščil pico ter bil že v razmišljanju za naslednji dan. Porajalo se mi je vprašanje, ali mi bo uspelo priti na najvišji vrh gore tega otoka. Kakorkoli se bodo zadeve odvile, sem bil vesel, da za naslednje 3 dneve začenjam ogled osrčja Highlandsov. Do naslednjič. Čiri!